Če vas zanima, kaj novega v kinu, kliknite ikono kanala in se naročite. Vsak teden pripravljava izbor novosti iz kino sporeda in drugih filmskih dogodkov v državi. Poleg tega pa tudi kratke video ocene, video eseje in vse o Igri prestolov. Odslej tudi na novi spletni strani in gledal bom.com. V najbolj željno pričakovani risanki tega poletja se vrača nekdanji zlobnež Gru z zvestimi spremljevalci Minioni. V nove pustolovščini spozna brata dvojčka, ki ga skuša speljati nazaj na kriva pota. Gru, zlikavost imaš v krvi! Bova nadaljevala družinsko tradicijo. Ne znaš ništa o meni. Traže me. V poetičnem filmskem triptihu Emir Kusturica, poleg režije in scenarija, prevzame tudi glavno vlogo moža, ki prehaja skozi preobrazbe v različnih življenjskih obdobij. Vlogo njegove neveste odigra Monika Bellucci. No, Sofie. Juliette Binoche igra naslovno mati v francoski komediji. Po naključju obe s 30-letno hčerko hkrati zanosita, kar vodi v številne nenavadne in zabavne situacije. Nik vejt, mamo, kis je plus beau? Ça, par exemple. 6 let po avstralski komediji o divji fantovščini se junaki vračajo še eno podobno eskapado. To pot jim ženin kar umre. Nakar skušajo skozi številne komične prigode njegovo truplo spraviti za avstralske divjine. Godarjev prvenec je nemudoma postal kultna klasika. Zgodba spremlja majhnega tatu, ki se par dni potika po Parizu, skuša izterjati dolg in se izogniti policiji, ki ga išče zaradi umora. Živahen triler gledalca z odličnimi dialogi in pionirskimi pristopi k snemanju in montaži prestavi na ulice Pariza 60-ih. Action! Adventure! The chase! To je vse za ta teden. Ne spreglejte kratkih video ocen instantnic in bodite na tekočem vsem v novi sezoni Igre prestolov. Tudi na spletni strani gledala bom.com.